Ja, smo se zdaj sredi našega vrta na ekološki kmetiji. Ekološka kmetija po vseh teh standardah je že od leta 2001, se pravi, je že neka doba skoraj 20 let. Na podlagi tega lahko rečem, da je bila to takrat naša prava odločitev, edina možna, po mojem mnenju, da lahko naša kmetija normalno deluje. Kmetija je velika, 20 hektarov je kmetijskega zemljišča, od tega je približno 10 hektarov obdelovalnih zemljišč, ostalo so trajni travniki, potem pa je še nekaj čez 20 hektarov gozda. Že iz tega se vidi, da naša dejavnost sloni na kmetijstvu, na živinoreji in tudi na gozdarstvu. Če začnem zdaj z obdelovalnimi površinami, mi nismo specializirali nobeno dejavnost v večjem obsegu, ampak je tako, kot bom rekel, so bile kmetije včasih, vsake stvari je bilo nekaj, se pravi, da je tudi nekako samooskrbna in da nekako tudi zadostujemo temu, kar je naša usmeritev, da direktno tržimo, direktno kupcem in tudi nekaterim trgovinam. To pa tudi pomeni, da imaš čim več artiklov na razpolago. Pa še en moment je, se mi zdi, nekako moje osebno mnenje, da je ta pestrost pridelave in pestrost ponudbe tudi bolj zanimiva. Seveda, z ekonomskega vidika bi človek rekel, da ne, ampak z vidika človeka je pa to, se mi zdi, zanimivo, da prideluješ več stvari, da ni tisti vsakodnevni delovnik in opravila, da niso preveč monotona. Pa tudi, če so kakšne vremenske ali pa škodljivci, recimo, kaj nepredvidljivi, če eno leto, bom zdaj rekel, ne vem, stročji fižol ne rata najboljše, se še vedno človek ne sekira. Se pravi, pri vseh stvareh, jaz to vidim v tem, z ženo sedaj kmetujo v teh 20 let, bom rekel, ali pa 15 let, no, samostojno, da je veliko pomeni tudi neko dolgoročno stabilnost na kmetiji, da se kakšne stvari preveč nasekiraš, recimo, a ne, in da kakšne slabe izkušnje potegneš dobre lastnosti iz tega. Smo imeli tudi v tem, verjetno ni vse to povezano s tem, da je ekološko kmetijstvo, verjetno se tudi, sigurno se tudi v konvencionalnem to dogaja, da so kakšni neuspehi na kmetijstvu, ampak zelo pomembno je to, da to normalno prebrodaš in zasadiš, greš mečkano v drugo smer, pa je tudi v redu. Naši najbolj, vseen pa bi izpostavil naše najbolj pomembne produkte, proizvode, ki jih na kmetiji imamo. Siguran je zelo pomembna in velik obseg teh površin pod žiti, se pravi, tisto, kar na ekoloških kmetijah je neko prvo žito, je pira, potem tudi pšenica, ječmen, kamut, potem proso, ajda, koruza za zrne, ne za silažo, oves. Se pravi, in iz vseh teh žih delamo različne produkte. Za te produkte imamo tudi sedaj v teh 10 letih, se dopolnjujemo z različnimi stroji za obdelavo, za čiščenje, za mletje, za luščenje, tako da je velik poudarek žitom. Poleg tega, da svoje žito predelamo in plasiramo na trg, delamo usluge tudi drugim kmetom, pa ne samo kmetom, ljudem, ki sejejo svoja žita in so zadovoljni, da svoje žito, ko dajo na en obrat za predelavo, dobijo svoje žito tudi nazaj. Se mi zdi, da je to tudi en trend, ki ima neko bodočnost, ne samo pri kmetih, ampak pri ljudeh, ki imajo neko zemljo. No, če nadaljujemo žiti, potem imamo tudi peko kruha in pekovskih izdelkov, iz teh naših izdelkov. Vse te izdelke potem tržimo direktno ali pri nas doma ali pa na tržnicah. Pa tako, kot sem omenil, tudi nekaj specializiranih trgovin, pa nekaj hotelov, nekaj restauracij, tudi nekaj šole, javne ustanove. Tako da je to, bom rekel, ta trg dosti širok, da se dopolnjuje tudi, recimo, če smo imeli čas zele krize zaradi virusa, če so javne ustanove
pač niso naročale, pa so ljudje nekaj več naročali. Tako da plus minus je bilo potem približno ista prodaja, recimo v nekem obdobju parih mesecev. Se pravi, pridelava žit na njivskih površinah je odvisna od kolobarja, ker njive imamo različno velike, ampak približno gre to tako, da je pire približno 2 hektara, pšenice 1 hektar, ajde potem recimo okrog 2 hektara, prosa pol hektara, ovsa pol hektara. Potem pa, kot sem omenil, ko pečemo kruh, samo za nek občutek, tedensko se ga speče približno, malo je od sezone odvisen, ampak približno ene 30-40 kg recimo. Potem naslednja dejavnost v poljedelstvu je zelenjava. Od zelenjave recimo bi omenil kot tisto, kar največ pridelujemo, krompir, potem čebula, korenje, rdeča pesa, zelje. Te klasične poljščine, ki so, potem tudi nekaj še tistih mogoče manj znanih ali pa vrtnin, ki jih ljudje manj uporabljajo, pa vseeno so na trgu, recimo pastinak, grah, te drobne zelenave, ali ko bi temu rekel, no. Ampak te glavne stvari sem že prej omenil. Potem iz tega, kot mogoče ena glavnih stvari, je kislo zelje potem, da naredimo v jesenskem času. Potem pa je še sadje. Kot sadje v bistvu imamo travniški sadovnjak, klasičen travniški sadovnjak, ki ga probamo negovati, ga pomlajevati pa dosajati. Iz tega je potem prodaja svežega sadja, naredimo pa tudi nekaj soka pa kisa, nekaj suhega sadja. Kot se spominjam iz tistih prvih literatur ali pa prvih knjig, ki smo brali o ekološkem kmetijstvu, da je ekološko kmetijstvo krogotok, ki vključuje tudi živinorejo. Tako da je naša ekološka kmetija to živinorejo oziroma govedorejo še vedno vključuje in nam je, bom rekel, kar pomembna. Čeprav mleko in recimo mlečni izdelki niso tako pomembni na naši kmetiji, jih imamo bolj za svojo uporabo in še mogoče kakšne stalne stranke v soseščini, ampak moje mnenje je, da živinoreja doprinese tudi k hlevskemu gnoju, k našemu edinemu, bom rekel, gnojilu, ali pa lažje dostopnemu gnojilu, ki ga lahko sami z neko pravilno nego dobimo dobro gnojilo. Pa seveda tudi meso. Isto, naša družina se s tem, pač tako kot smo mi gor zrasli, se tudi naša družina s tem preživlja in alternative v tem pač ne vidim. Tako da imamo od mojega otroštva do zdaj približno isti obseg živinoreje, to pomeni okrog 20 govedi. Poleg govedi pa imamo še kokoši nesnice, nekaj pirutnine za meso, potem samo par primerkov koz in ovc, mogoče bolj za ohranjanje nekih delov naših površin, da se ne zaraščajo. Pa še nekaj rac oziroma enojato rac imamo, ki se je izkazalo kar primerno za zmanjševanje staleža škodljivcev polžev na vrtnem delu. Ta posev korena je letos mehan posebej v tem, da smo na drug način poskusili in nam je tudi se mi zdi ratelj zatret plevel. Korene počas kali, je nežen, dolg kali in plevel je vedno bolj agresiven kot seveda sama rastlina korenja. In letos smo naredili grebene, kot vidite, sejemo vedno na grebene zelenavo. Potem takoj, ko je prvi plevelček, res tist mini plevelček, ko šivankica mehen, usklil, še brez setve korenja, smo z plinskim brenarjem, gorilcem, požgal tist plevelček. Potem se je korene osjal in potem tik preden korenje pride ven iz zemlje, še tik pred zdajci, še enkrat s plinskim gorilcem
In uspeh je bil očiten. Se pravi, ko je korenje usklil in začel rasti, takrat plevela še ni bilo. Seveda se je kasneje tudi pojavil, ampak potem se da že mehansko stroji tisto obvladvati, pa seveda tudi eno hitro varianto na roke, ampak bistveno drugače, kot pa če ne bi bilo s tem plinskim gorilcem plevel požgan. Tako da smo zadovoljni, se vidi tudi mečkan naprej zraven, kaj je nekako časa zmanjkalo, ali pa če rečemo za eksperiment, kako je, če tega ne narediš, je bilo bistveno slabše, pa še zdaj ga nismo čisto obvladali plevela. Mi ležimo tlele v osrčju Gorenjske in kar nekaj naših obiskovalcev so nam povedali, da ležimo na lepem koncu. Pomeni je dovolj mirno, dovolj blizu vseh prometnic. Tega se mi prej, ker odvedno živim na kmetiji, mogoče niti nismo zavedali. In potem pri povedovanju naših obiskovalcev smo se sedaj 4-5 let nazaj odločili za turizem, ki pa sloni na tem, da so naši gostje čim bolj pristno v našem kmečkem prostoru. Tako da smo naredili 7 lesenih, zdaj moderne se temu reče, glamping hišic. To so preproste lesene hišice, sicer z vsem komfortom, ampak so ukomponirane v naš vrt. Mi smo hoteli to stlačiti na eno mesto, tako da lahko doživljajo to naravo na pristen način. No in v povezavi z tem turizmom smo potem razvijali pa še kakšne druge dejavnosti in ena od teh dejavnosti je tudi pivovarstvo na naši kmetiji, povezano s temi gosti, ki prihajajo in tudi z neko mojo željo, če imamo že večinoma stvari svoje, zakaj bi kupoval neko drugo pivo, pa če se da iz, bom rekel, kmetijskih izdelkov dobro pivo zvariti. Tako da sem se zato potem odločil, da lastno pivo delamo. Zdaj to pivo je tudi prvo in mislim, da zaenkrat tudi edino pivo v Sloveniji, da je ekološko certificirano. Se pravi, zdaj pri tem pomeni, da je osnovna sestavina ječmenov slad in hmel, da sta ekološko pridelana. Sploh za hmel vemo, da v konvencionalni pridelavi, da se kar dosti škropiv uporablja, tako da kljub temu, da je to manjša količina, se mi pa zdi pomembno, da je tudi pridelan na ekološki način. Ja, surovine, ekološki ječmen dobim iz Avstrije, kjer imajo to veliko večjo tradicijo tudi pivovarskega ječmena, pri nas pač tega še ni, je majhen trg in pač ni razvit ga še. Čeprav je to nek, kaj bi rekel, izziv za bodočnost. Enako je tudi s hmelom. Prvo leto sem pač uporabljal neekološki hmel, slovenski, ker je bila to neka želja, da je slovenski, z odobritvijo ustreznih organov. Ampak, ker ni bilo perspektive za to, da bi ekološki hmel nekdo pa v Sloveniji predeloval, sem našel v Nemčiji ekološko kmetijo. Mislim, da v svetovnem merilu je mogoče eno največjih pridelovalcev ekološkega hmelja. Piva se v Sloveniji veliko popije, a ne? Zdaj, trend ekološke hrane je, se pravi, za ekološko pivo siguran bi lahko bil še večji interes. In s tem interesom bi verjeten tudi se kdo našel za ekološke sestavine v Sloveniji, nek začaran krog. Izziv je tudi za mene, da se lotam mogoče saj ječmenovega dela, ne hmelskega dela, ki pa nas v našem koncu tradicije ni. Z ozirom na vse to, kar sem razložil v zvezi z varjenjem ekološkega piva, pa še vedno upam, da se bo našel nekdo v regiji, kjer se hmel goji, da bi se preusmeril v ekološko predelavo, ker ti poskusi so že bili, pa mogoče nekdo ni ustrajal do konca, tako da upajmo še v to smer, da bo stvar zaključena na slovenskem prostoru. Tukaj se izdeluje bio pivo, se pravi, da vse sestavine so iz bio pridelave,
tako slad kot tudi hmelj. Potem se tukaj pivo vari. Kako dolgo traja postopek? Postopek traja približno 5 ur, da se skuha eno šaržo. Potem pa traja tu en mesec v sodih, v fermentorju, da se pivina odvre do končnega piva. Ekološka kmetija Šlibar je ena izmed 25, s katerimi ima Fakulteta za kmetijstvo in biosistemske vede Univerze v Mariboru sklenjeno pogodbo o sodelovanju in študentje študijskega programa Ekološko kmetijstvo prihajajo na praktična usposabljanja. Na kmetijah neposredno vidijo primere dobrih praks, uspešnega trženja ekoloških pridelkov in s tem dobijo koristne napotke tudi za svoje življenje in delo v prihodnje.